Pesnika, ki sem mu ukradel prvo pesem, ne bom razkril. Nekateri pa bodo že po nekaj verzih vedeli, o kom teče beseda. Drugi pa bodo presenečeni, kako je ta pesem še vedno živa in zadene v srce. 50 let je v tovarni umiral in delal za druge kot vol. Nikdar se smejal ni, nikdar se upiral. Po šihtu je sklonjeno šepal domov. Tih je in skromen, navajen trpljenja, da skoraj govorit ne upam se z njim. Vsega naveličan, sit vsega življenja, zajetega v bol in tovarniški dim. A kadar ob vinu mu v žilah vzkipi, takrat bi vso plačo naenkrat zapil in dolg svoj tovarnarju vrnil s pestmi. Z veseljem, ko psa bi takrat ga ubil. Zdaj pa vabim, moje drage prijatelje iz skupine Via Ofenziva, da mi pomagajo pri branju najnovejših pesmi, ki jih boste slišali naslednje slavnosti.